prav pred kratkim odobrili, lahko rečem ekonomsko zelo vprašljivo ali pa bolj verjetno nerentabilno investicijo v odčepljevanje dimnih plinov v termoelektrarni Trbovlje. Vse to se seveda plačuje iz javnih sredstev. In to prav zaradi tega, da bi zmanjšali emisije, ki so v Zasavju res bile in so ta hip še prevelike. Pa vendar kljuva. Zakaj Trbovlje? Zato, ker pričakuje najmanjši odpor lokalnega prebivalstva, zato, ker je brezposelnost velika, zato, ker je ena apatičnost vlada tukaj in kjer jaz mislim, da predvsem v Trbovljih vodstvo občine nima nekih zdravih, pametnih idej, kako bi se izkopalo iz tega ekonomskega položaja in seveda očitno, ker ni idej, so ugrizli tudi v to kost, da bojo finance prišle skozi sežig teh nevarnih odpadkov. Zakaj je vodstvo občine in občinski svet v Trbovljah podprlo uporabo alternativnih goriv v cementarni Trbovlje? Ne vem, zakaj ne bi. Prvič zaradi tega, ker bo zadeva pregledna, torej vedeli bomo, kaj se dogaja, drugič zaradi tega, ker smo zahtevali vse študije, ki morajo pokazati natančno analizo in tretjič ne nazadnje je kar veliko število delavcev še, ki je zaposleno. Ne? In to je vsekakor ena varnost in ne nazadnje ocenjujem, da naj bi tudi lokalna skupnost dobila za to tudi neko določeno odškodnino. Povsem drugačno mnenje se vali iz občinskih miz v sosednjem Zagorju. V Zagorju so vse politične stranke proti temu sosežigu v cementarni Trbovlje. Naša osnova proti temu dejanju Ministrstva za okolje in prostor je na osnovi strokovnih podlag, analiz podjetja Eriko, katere so financirale vse tri občine v obdobju 2000-2001, kjer jasno v zaključku se opredeljuje, da kakršnokoli dodatno obremenjevanje je nedopustno za zasavsko regijo. Pred vstopom v Evropsko unijo so ponekod zasadili drevesa, ki bodo spominjala na evforičen čas. Tudi na zeleni travi so sadili. Posadili so suha drevesca. Mi smatramo, da je to že rezultat tistega, kar se nam bo zgodilo, kolikor pride do tega sosežiga nevarnih odpadkov v cementarni. Včasih je bila cementarna domača tovarna, danes je v rokah multinacionalke. Ta določa pravila igre. Ta zahteva kurjenje odpadkov, saj se dobiček močno poveča. V Trbovljah ulica govori drugače kot izvoljenci ljudstva. Ali se strinjajo s sežiganjem odpadkov v trbovljski cementarni? Ja, nikakor ne. Zakaj? Ja, zato, ker vsak dan vdihavamo in ovohavamo tele strupene pline, ki vsekakor niso dobri. Ne za nas starejše, ki je pa šele za otroke ali pa za mlade. Ja, jaz sem delal včasih v elektrarni, in smo poskušali tudi vse sorte sežigati, sam principi sežiganja so problem. Sežiganje samo ne, principi sežiganja so problem. In ne vem, če je cementarniška peč prilagojena za tako sežiganje. Ne. Zakaj ne? To, ker smo tako v sami luknji, ni cirkulacije zraka. Če še tiste dim pride, vse noter pride, ne gre nikamor. Vse se zadržuje tle. Sem proti tem. V Zasavju so prisotna različna onesnažila, ki že povzročajo poškodbe na vseh segmentih okolja, zato menim, da je skrb prebivalcev upravičena. Mi smo zbrali v kratkem času 1200 in več podpisov in še vedno jih zbiramo občanov, ki se bojimo nekontroliranega sežiganja nevarnih odpadkov v cementarni. Pristajamo na prijazno cementarno, ekološko sanirano, ki bo nudila delovna mesta Zasavčanom, ki jo bomo imeli radi, ampak v nobenem primeru pa ne pristajamo na kakršenkoli sosežig nevarnih odpadkov v Zasavju, ker je ta Zasavje že do zdaj preveč pretrpelo in ne dopuščamo kakršnekoli dodatnega obremenjevanja okolja. Moram reči, da je bila spontano prišla ta ideja med nas manjšo skupino občank Trbovlj in Zagorja. In sicer smo približno tako reagirali kot takrat tisti mladenič na plakatu, ko ga je davno pred 15 leti izdala ZSMS, se mi zdi, ko brcne v konzervo in prav spodaj podnapis "Dost imam". Pa vsi nimajo dovolj. Lastniki cementarne bi imeli radi več dobička, država bi imela rada manj odpadkov.
Občina Trbovlje bi kasirala rento in imela ljudi zaposlene, okoliški prebivalci pa bi radi imeli v pljučih več čistega zraka in mirne dni. Kdo bo rešil ta gordijski vozel? Bo rešitev čakala generacijo malega sina Uroša Macerla, Urha, ki se počuti na oslu kot doma v dnevni sobi. Ja, prav poučno je na Macerlovi kmetiji. Ovce gredo ponovadi za ovnom, poslušno, v skupini, kot v Trbovljah, pa vendar, katera tudi skrene kot tale, ki ni hotela zapustiti onemoglega mladiča. Uroš pravi, da bo v knjigo zapisal, da je dobra mati. Urh, morda boš pa le kmetoval na zeleni travi na boljšem zraku kot tvoj oče. Nekoč.